se odprto prihaja, to je iz razumetja, iz slavljenja v nebesih, iz tistega velikega dogodka. In kdo to govori? To govorijo štiri živa bitja. Ta štiri živa bitja so meni vedno bila najbolj zanimiva. A veste zakaj? Ker so polna oči, na vzote in na vzote. Zdaj si pa predstavljam. Polna so oči znotraj sebe in polna oči zunaj sebe. Zdaj se vprašamo, zakaj so pa polna oči in stojijo pred Božjim prestolom? Zato, ker veš čas opazujejo Boga, ga slavijo in ga ocenjujejo. Njegova ocena, njihova ocena je pa svet, svet, svet si ti, Gospod Bog vsemogočni, ki kraljuješ, ki si bil, ki si in ki prideš, to pomeni, da si večen. In oni so kot neki kontrolori, ki ga veš čas ocenjujejo. In njihova ocena je veš čas konzistentna. Svet od začetka do konca in za večen. So prav Božji zaposleni za ocenjevanje njegove svetosti. Tako mi tudi vemo, da je svet. Prostite, za malo strigovske. Ja, pa kres se tak, kres se. Zdaj pa bomo povabili naprej tiste, ki prosljujete, ali ste pozvali, ali še bi smo interesa v tem.